Maja se pri pomivalnem koritu igra, namesto da bi pomivala posodo. Na gladino čiste vode v posodi previdno položi kovinsko sponko, da ta lebdi na vodi. Nato pride Majina mama in v vodo iztisne detergent. Kaj se zgodi s sponko? A potone, B vrti se okoli svoje osi, C premika se proti milnici ali D kroži po gladini posode. Različna odgovora. Ja, zdaj vam pa pride prav, če se kdaj med pomivanjem posode igrate. Jasne, kaj se zgodi s sponkami? Maja za lebdenje sponke izkoristi posebno lastnost vode, površinsko napetost. Ta kapljavinam, še posebej vodi, omogoča, da se molekule držijo njih tesno skupaj, hkrati pa lahko drsijo druga mimo druge. Nekaj sponk sem že previdno položila na vodo, nekaj jih bomo pa zdaj, tako da si lahko predstavljate potek. Z mano eksperiment preverjata še Jakob in Sonja. Zdaj pa kar vzamemo tole sponko, ki je že upognjena, in gor položimo eno drugo sponko. Tole je kar precej natančno delo, tako da brez skrbi, tudi če vam bo kakšna sponka padla dol oziroma se potopila, ampak takole previdno, ne tako kot sem zdaj jaz, naprimer, takole previdno gor položite sponko, da bo ona plavala na vodi. Evo, takole. A gre? Kar poskusite, še nič hudega, če se kakšna potopi. Zdaj, ker se molekule vode med seboj povezujejo z močnimi vodikovimi vezmi, lahko sponka na njih lebdi in čeprav je iz kovine, ne potone. To lastnost izkoriščajo recimo tudi vodni drsalci, ki drsijo po vodni gladini. Zdaj, plavanje sponk bo pa precej neusmiljeno prekinil detergent. Pa vsak vzame svoj detergent, vidva ga imata v pipeti in blizu sponke damo kakšno kapljico noter, pa poglejmo, kaj se zgodi. Ja, sponka v hipu utone. Sestavni delci detergenta imajo namreč del, ki je hidrofilen, to pomeni, da je rad v stiku z vodo, in del, ki je hidrofoben, tak, ki vode ne mara. In to znatno zmanjša površinsko napetost. Sponka ne more več obstati na gladini in potone. Žalosten konec za sponke in žal tudi ne preveč srečen za obe ekipi, ampak več sreče naprej.